ta bivša država Jugoslavija je bila dokaj odprta za, in iskala nekje po Evropi pač posle in tako dalje. In tako skrili posel in 59. leta začeli proizvajati spačke v Kopru. No, takrat je naša družina prvega pač deda ga kupil, ampak smo pač doživeli vožno s Citroenom, s pačkom, že zelo v rani mladosti. Otroci so pa začeli uživati vožnji s pačkom že zelo zgodaj, ker so se tudi že iz porodnišnice pripeljali s pačkama, ne? Iha. Takrat sta se okužila do konca. Zdaj, cele širše družine nas je v bistvu 21, ja. K mamo spačka oziroma otroci. Vsi družinski člani, tako. Ja. Spačak nas nekako povezuje nas med seboj, ja, močnejš. Zaradi spačka se več vidimo, zaradi spačka se bolj posledično tudi rajš vidimo. Ne. Spačak ni avto, spačak je način življenja. In to je rock'n'roll, potep in lepo življenje. Dejansko smo pa najbrž spački prevozili skoraj vso Evropo. Mogoče 3-4 države, kjer nismo bili. Drugi štartajo dopust takrat, kadar pridejo nekam, a ne na cilj. Mi pa začnemo dopust, ki se tele usedem. Naš cilj je pot. Ti pomaga, kar neka nirvana, te očisti, ne, malo pa. To bo vedno do konca življenja ta avto z mano ostal. Tak je cilj.